Predstavil vam bom vozilo Škoda Kodiaq, letnik izdelave 2019, z 48 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Na desni strani obe manšeti v zelo dobrem stanju. Prav tako na levi strani obe manšeti odlično ohranjeni. Zadnji diferencial je brez poškodb, nikjer ne pušča. Rezervoar za gorivo prav tako odlično ohranjen. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse je odlično ohranjeno, prav tako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse je odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje v odličnem stanju. Prednji odbijač je odlično ohranjen, brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila. Na levi strani ima zadaj manjšo poškodbico. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je brez poškodb. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.